Jaz sem rekel, da to ne pa na ovri. Živijo, živijo, jaz sem Peter, kanal v naravo in dobrodošli na Mangartskem sedlu. Tele table se kar splača prebrati, je veliko zanimivega branja. Drugače pa danes je plan do sedla gor, se vzpenemo tamle do poti, kjer se spustimo dol na italijansko stran do bivaka, pa gremo po ferati Via Italiana na Mangartsko sedlo nazaj, po slovenski poti na Mangart in potem se vrnemo nazaj dol na sedlo. Lušten plan. Cela četica danes. Smo pa fantje v manjšini. Ampak posledica tega, ko imamo pa 4 punce, pa to, da nam noč tišine. Pardon, 5 punc imamo. Tole je pa najvišja cesta v Sloveniji. 2050 metrov. Prvi pogled na Belopeška jezera. Mi gremo še malo gor. Še eno punco sem srečal. Mogoče je na avte spoznali, ker je še malo zaležana. Dajno tiho. A kava je že bila danes? Bila. Aha, pa še bilo, če ne bilo. Ja. Ampak gre pa sam po slovenski, pa na vrh. Pa po italijanski dol. Ja, itak. Tako. To mogoče ste še kaj, verjetno se nam videli, mogoče pa se. Ja, mogoče. Če ne prihajam gor, bom sedela gor. No, tej, ajde. Naša pot se oddvoji in gre naša četica levo. Še malo gor, pa malo dol. Stopimo državno mejo, pa proti Belopeškim jezerom. Pogled proti Sloveniji, tale Kaninsko pogorje, ta prva je Jerebica, pa Rombon, pa pogled proti Bovcu. Spust je tak precej šodrast, tako da je treba biti malo pazljiv, tako kot vedno. Ampak včasih še malo bolj. Tukaj, če bi šli še malo nižji, za tole skalo je bivak. Ampak potem se moraš spet od bivaka malo pospeti do začetka tele Via Italiane. Tako da mi bomo tle kar prečali. Če pa radi bivak videli, poglejte pa video, ko so šla čez tole ferato z Ivotom. Sam takrat sva šla sam do sedla, ker je bil vrh v megli. In zato tudi zdaj ponavljam celo turo. Pa gremo v gorniške nastavitve. Ja, jaz imam nič za šporati. Je super je bilo včeraj. Da je mož skod to. Ja, kam je vzem? No, ne, zdaj ti snemate. Dobro je kazal, sem na vzeli. Nema nič ne kaž. Pa gremo. Tamle dol je preomenjeni bivak. Mi pa začnemo kar udarno
Tako je že tudi en tak atraktiven delček skozi okno. Tile razgledi, ki jih imamo, bo seveda vedno lepši. To pomeni, da je pa že 8. odsek Jeklenice. Vmes smo malo pavzice. Potem se pa začne ta najbolj atraktiven del. To je bilo sarkastično, mislim, Helena. Oni so tudi poprečni, ne vem. Malo fotoshootinga. Dole pa tudi kar zračno, ne? Heleni se zelo mudi. Ampak zdaj bomo itek ujeli tiste, ki so pred nami, pa je treba malo počasniti. Tudi Belopeški jezeri boste kmalu v sončku. Evo, tole je Lidija, zadaj imamo pa gledalce na Mangartskem sedlu. Tamle v steni se pa Heleni mudi, pa Maja, pa Darejku mi sledita. Danes gremo pa kar rakete skozi tole. Tam ne vem, če so sploh videli. Simona, Klemen pa Martina dol. Tale je pa še zadnji tak, verjetno najbolj atraktiven del. Bom pa od gor Lidijo posnel, če bo za. Še pogled na sedlo, pa na ostalo ekipo za nama. Tole drugač Lidija, kot je? Živijo, Lidija. Kot je zaenkrat na Ferrati? Odlično, super je. Krasna, zračna. Vreme super. Ja, senca. Ja, sva našla zdajle senčko. Aj, gremo še tale konček posneti. Meni je v redu, ker sem v senci. Meni tudi. Evo, ta je še najbolj zračen posnetek, samo ker se globine ne vidi. Ponavadi. Tole je pa že visoka ponca. Pred nama je pa zamašek. Vrh Ferrate, Via Italiana. Zdaj pa tukajle prečimo čez, malo dvignemo, pa gremo še v slovensko smer. Ali ne, sorry, tamle dole je slovenska smer. Zdaj pa počas Martina prihaja tamle spodaj.
Tukaj bi šli sicer lahko še ne 100 metrov naprej, se zares konča ferat, ampak kot sem rekel, tle moramo prečiti na slovensko, pa v bistvu brez veze, da še gor hodimo. Tukaj je malo zmede zna biti, ker ne vem, kje je točno, ker nekje prav pišeno za tole slovensko, ampak v glavnem tle je treba prečiti, pa tisto le špranjo tamle zadeti. Prodajajo se otroke. So se otroci rodili? Ja. Kje doživi? Ali je kje? Ali je... Enega ful lepega gledišča bomo tudi prišli. Kakšen lep prehod. Malo poplezavanja. Sam še tole, pa pa že ven, veš, malo sam. Pa že med skalami. Pa tle pauzica malo. Ja, čak, da se pa Maja navidi. Maja? Tele pa malo pauzice. Evo ga, Loški greben. Pa gremo še dol v Koritenco pogledat. Evo, sedla tlele. Tole je dol log pod Mangartom. Pa tako, kot sem že rekel, Loška stena. Tale zadnji je Bavški Grintovec. Ne, ali pa ne, tam je Bavški Grintovec. Tlele za robom je pa že Jalovec. Tlele smo se hoteli za malo del ustaviti, ampak prav tako grdo piha, pa še ni sončka, tako da gremo na vrh se malo pogreti. Še mislim, da je 20 minut pa smo gor. Ta glasne sta pa zato stala. Zdaj pa njemo več dost. Kakšen pogled, a? Sta po obe poti, tale italijanska in pol slovenska. Ful lepo urejeni. Jeklinice, klini, tako ko, vse tako, ko mora biti, no. Res vzgledno. Evo ga, kralj. Si te že pokazal. Dobrodošli na Mangartu. 2678.
Bomo danes začeli tlele na Mangardskem sedlu spodaj. Tudi kočo se še malo vidi. Pol tole, upam, da prav pokazal, Mangardska planina. Naprej pol predel se vidi, pa en košček Rabelskega jezera. Potem te desni so Montaž pa njegova skupina. Levo je Kaninsko pogorje. Ta prva je Rebica, tole je Rombon, pa potem Loška stena z Bricelkom, ki je najvišji. Tamle naprej pol dol prvi je Polovnik, zadnji je Stol, pa pol še bolj zadnji je Matajur. Pol imamo Krn, pa njegovo pogorje. Tle pred Krnom je Bavški Grintovc. Tamle zadnji pol Bohinjski greben, pa greben Lepošpičja. Tole je Jalovec, Kralj Slovenskih gora. Spodaj je Loška Koritnica, zadnji Triglav seveda. Tole je greben Mojstrovk. Sem tudi nedolgo nazaj bil tamle do Travnika. Pa tamle najvišja imamo Škrlatico, desno od nje je Prisojnik, Razor. Kva imamo tamle dol. Tole, če se ne motim, je Vevanca, ne? Kotovo sedlo, pol je tamle še greben Ponc, Visoka Ponca na koncu. Pa gremo še v Belopeška jezera pogled. Evo, Belopeški jezeri. Greš pa čez cel vrh, pa točno veš, kje mi sedimo. Ko se ne smeji, ko dve skozi čeblata. Je to pa res. Evo, na vrh pa še Vanja z mano, ostali so že dol pobegnili. Ja, živja. Pa delava selfie z vrha, evo. Ti si prišla pa po Italijanski gor, pa Tako. po Italijanski dol. Lažje. Pa si bo malo več cajta vzela, ka mi, ka laufamo dol, ne. Tako da, Bom še Tudi- uživala v razgledih. tudi tebi srečno. Hvala. So mi kar pobegnili dol, toliko se jim mudi v dolino. Pa že tako smo sredi noči štartali. Danes sem, ne vem kdaj sem nazadnje vstal. Ob 3:40 sem vstal. To, že dolgo nisem tako zgodaj vstal. V glavnem, da gremo dol po italijanski smeri, tamle bom mogoče še malo skočil pokazati tisto našo pot v Loško Koritnico, da vidim, kakšna je po enem letu, ko smo jo rihtali. Letos bomo videli, a bomo kaj do sem prišli rihtati, ali ne, ker ima Damjan je cankar, a ne, na Vrhnk, in ima leto cankarja letos in ima ful obveznosti. Kaj se lepo našo potko dol vidi. Ostali bojo šli tlele naprej po markirani poti, jaz sem pa dol spustil. Tudi po markirani poti, ampak šel malo tole našo pot pogledati, kako izgleda po enem letu, pa jih bom pa ujel. Tale še zmeraj odlično služi skala, dobro smo nastavili. Tole pogled nazaj, pa bom tlele sam prečil, pa prišel na markirano pot. Tukaj se pa zdaj začnejo čudovita travnata pobočja. Vrhunsko tale potka izgleda. Napram prej, kar je bilo tlele, smo res avtocesto naredili.
Tukaj se pol začne malo bolj spuščati, pa pol nazaj kele preč, pa spet malo spusti. Tako da tukaj me je kar obrnil. Kakšen lep pogled proti vrhu, ne. Je pa tale italijanska smer dol, je pa orang zlizan. So skale prav gladke so, kar na Triglav. Pa ima tudi tukaj nekaj jeklenic, ampak pot res ni, ne vem koliko zahtevno. No. Je pa seveda visoko gore, se nam bomo napačno razumeli. To je pa del poti pozimi najbolj zopren, ker veš, da ne smeš past. Živim polet, ni pa tle vse skupaj nič, ne. Spet ima jeklenice, tamle spod pa naš debatni krožek. Še en posnetek za na gor. Zdaj smo pa ven iz jeklenic pa tega in še spust do sedla. Tamle je slovenska smer, mi pa tlele zaključujemo naš krog. Le kaj opazujejo. Tukaj smo prej, ko smo bili na Via Italiana, smo gledali naše občinstvo. Zdaj smo pa v drugi vlogi. Še malo jeklenice. Zdajle za gor same Italijane srečujemo, pa bivšega soigralca. Skozi. Ja. V Ilirski Bistrici sva en let skupaj igrala. Zdaj gre v 4. ligo, tako da mogoče lahko spet prijeva igrati. Ja, zato so pa še dobra, po mojem. Ja, so res. Res so odstopili. Ja, vem, da so. Taki želi. Itek. Ja. V teh lepih gorah smo se srečali. Ja. Srečno. Drugače to gospod Jakob. Jakob Virk. Ja. Ej, srečno. Ja, zdaj smo pa res krog zaključili. Naši so mi sicer predvsej naprej pobegnili, ampak jih bom že ujel kaj do avta. Kakšen je to pogled danes? Tle tudi sicer piha, ampak precej bolj prijetno. Tale pomol se vam res tudi splača prijeti pogled. Danes sem bil pa tudi, ko sem mislil iti na Mangart, pa je bil meglen, sem pa kele gor skočil. Tole dol se vidi pa pogorišče, ki je nedavno tega gorel. Tamle se pa še malo kadi, smo zelo opazili. Gremo še na eno drinko. Tu imajo Avstrijce, mi
Imaš kar nekaj letanja. Kakšen cvet je pa tam noter? En let, star en mesec. Gremo še na kopanje. Tako. Tole se bomo pa prvič, se bom tlele kopal. Pa je tole zilica. Zaključek sem pa rekel, da nas bi bilo preveč, nas bi bilo vseh 8, tako da bo dosti samo 2, da pametujeva v turi. Pa, Dare, ti povej, kaj si bil prvič, kako se ti je? Ja, jaz sem bil prvič na dvije Italijana, šli smo z Mangarskega sedla, spustili dol in meni farata kot farata odlična, sicer tako. Je zahtevno, da zluka je dosti zračna, stena ravna gor, pa tudi ker ni kratka, tako da meni zelo zanimiva, pa tako, ker mislim, moraš biti malo pripravljen, ne smete biti strah. Tehnično po mojem, da skoraj vsak gre, po mojem lahko čez, ampak pa kar se teh razgledov pa globine tiče, pa kar druga pesem. Je pa vrhunsko varovana, tudi slovenska smer, vse sem že povedal to vmes. Kot je bila pa ta slovenska smer gor? Slovenska smer, tisto sem bil pa že dosti, tisto pač planinska zavarovana pot. Je luštno, ampak je tudi na delih, kdor seveda ima malo straha, ne ima past, drugače se da komodi presti. Je pa luštno, je za iti. Pa zdaj, če ste malo kasnejši kot mi, da imate tam sonček na unem razgledišu, pa da ne piha, je tudi tam ena ful luštna postojanka proti vrhu. Pač pa res vrhunsko, meni tudi super vzpon. To pol pa spust lušten, pa to sem razmišljal vmes, da zadnjič, ko sem bil na Mangartu, sem bila tudi skupaj, po zim, tako da je bilo bolj, zdaj le malo lažje, Ja, pa vseeno je tudi, skale so dosti gladke, recimo na Kredarcu, tako da na delih kar drsi. Treba biti pazljiv, treba biti. Tako, kaj vse posod v hribi. Kaj imaš še kaj zapovedati? Ja, punce so bile, v tunelu smo. Punce so bile super družba, Klemen tudi. Zdajle malo počivava, šesta malo počivajo, ker je šla Helena z avta. Se zdaj hecam, Helena to razume. Helena pokazala nek nov tolmunček, tako da po mojem, da sem še kdaj tam ustavil. Pa to je v bistvu to, Evo, delal sem še enega slovenskega očaka, tako kot sem rekel, 3. najvišja gora, ne vrh, gora, samostojna je Mangart, ker Mali Triglav ni samostojna gora. Tako da, to je to, imejte lep dan še naprej, radi se imejte, lepo se imejte, uživite, pa koga objemite, pa pejte v naravo seveda, pa
like dajte, ok, komentirajte. Lepo se imejte. Ajde, Srečno. čau.